Živijo, čistilna akcija v teku. Se hitro malo zavrtimo, tako le, tam je malo fantičko, ki se potapljajo, klele je. In seveda, kle pod mano, punce, otroci, vse imamo. Daj punce, klele ekologinje, dajte mi malo povedati, kaj se dogaja, kaj vi dve delata, pejte malo bližji, no. Pejte malo bližji, malo povejte, klele, v kamerco, da jo obiskovalci Facebooka vedel, kva vi dve počnete s tole kramo svinarije, dajte mi povedati, no. Ja, malo bomo zabeležili. Okej. Pa malo čistili. Pa malo čistili. Ej, a po vajemo mnenju, aj tole veliko, aj to malo? Preveč. Preveč? Super. Prijatelj, kaj pa si ti prišel? Daj malo povej ljudem. Prišel sem slikat. Prišel si slikat? Kaj pa je potapljanje pa to? Premrz. Premrz. Ok, ampak Maja se vidva, ne? Se. Rešitev zanga, le, rešitev zanga. Rešitev zanga in pa kaj? Suha obleka. Suha obleka, bravo. Kaj pa tečaj, že imaš potapljanja? Imam. Kje si ga delal? Pri Matjažu. Pri kjer mu Matjažu? Repniku. Aha, to pri meni, super. Čaki, še enega korajžnega dobim. Še enega korajžnega dobim. Bogo, Bogo, kje si? Pejt sem, pejt sem. Pejt sem. Pejt Bogo, daj povej ti, a še v suhi obleki in ote v neoprenu. Bo kar mokra obleka, lepo. In kako je bilo, no? Ful, fajn, vidljivo slaba, ampak je bilo kar dober. Čeprav malo mrz, ampak zebel bolj v roke. Bravo, koliko si nabral, koliko kilogramov? To pa ne vem, pa še za zmagati. Aha, tole boje temle punce, punce bodo. Punce boje povedale. Fanta, dajte še video povedati, koliko kilogramov sta nabrala, no? Pa jaz jih imam kar. še enkrat, da vidim kje. Jaz sem jih nameril kar nekaj. Dobro, bomba. Koliko pa je bilo res? Ne vem, tako bom rekel, vsega najdeš, ne, velike, toliko teh malih stvari, lahko rečemo na svečju, ni preveč teh kosovnih velikih odpadkov, toliko se naroči. Ja, ja, je nekaj robe, ne? Ja, vsak eno vrečal, pa še te mize, pa te, pač. Tako, ne? Kar je vrečih stvari. Pravimo, še pridemo, ne? Ja, seveda. Kdaj pridemo? Maja? Ja, en 7 mesec, ne? 7 mesec, začetek maja, evo, začetek. Ja, vas povabam, bomo spet pucali, srali ga bomo, biksali ga bomo, boš ti prišel? Je, jem bom prišel. A tvoja žena prišla? Maja, če bo še kakšna stopinja gor voda, ne. Ampak Maja je bila pridna danes tam z njeno kolegico, ekologinjo, vse popišeta, ne. Evo, zbleda za watersports.si. Lep pozdrav. Kdo drug?